Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni v današnji vroči temi. Precej vroče je v zadnjem času tako na političnem parketu v Sloveniji, kot tudi na Bližnjem vzhodu. Od tam se je pravkar vrnil poslanec iz vrst Nove Slovenije, gospod Jernej Vrtovec, ki ga lepo pozdravljamo v našem studiu. Pozdravljeni in lep pozdrav tudi gledalkam in gledalcem. Gospod Jernej Vrtovec, pravkar ste se vrnili iz Izraela. Najprej, kaj vas je presunilo? Ja, v Izrael sem šel na povabilo izraelskega zunanjega ministrstva, organizacije El Neta. Se je odvijala tam solidarnostna misija s poslankami in poslanci drugih evropskih držav, to tudi Evropskega parlamenta. In ja, šli smo pogledati realno situacijo, ki se odvija na tem delu Bližnjega vzhoda, torej v Izraelu. Šli smo do same meje z Gazo. In ja, posnetki, oziroma ne samo posnetki, te fizične stvari, porušeni objekti, žalostne zgodbe in podobe, soočenje svojci talcev, ki jih je Hamas ugrabil 7. oktobra, potem prestreljen otroški vrtec. To so stvari, ki so me zelo pretresle in lahko rečem, da se tem res v Izraelu po tem terorističnem napadu 7. oktobra, ki se je zgodil, zastrašujoče, so me te zgodbe ljudi zelo pretresle. Ne? In absolutno zaradi tega sem tudi šel, da se sočustvujem z ljudmi in da pri tem Izraelu, ki ima se pravico obraniti proti terorizmu, da tudi ne nazadnje po svojih najboljših močeh kot politik pomagam. Ali je bilo v preteklosti storjenega za iskren mir med obema stranema premalo, odgovornost nosi po svoje tudi mednarodna skupnost? Lejte, okoliščine na Bližnjem vzhodu treba poznati v določenem zgodovinskem kontekstu. Absolutno je prav, da se prizadevamo za dialog in za mir. Ampak brez dialoga ni miru. Če pa želimo priti do dialoga, potem moramo se zavedati določenih okoliščin. Da ne more se demokratična država, kar je Izrael, za dialog prizadevati z teroristično organizacijo, mednarodno priznano teroristično organizacijo, kar je Hamas in vlada v Gazi. Pri tem, ko Hamas kar počne v Gazi, dela v bistvu teror nad lastnim prebivalstvom, izvaja tudi zločine nad lastnim prebivalstvom, zaradi tega, ker jih izkorišča za teroristična dejanja na Izrael. In tukaj trpijo potem otroci, ženske, družine in tako dalje. Lahko rečem, da je velik pečat, ne, na Izraelu pustil ta res teroristični napad na Izrael, torej 7. oktobra, in da je v tem oziru se zgodilo ena velika zgodba. Prvič po holokaustu je v enem dnevu bilo ubitih toliko Izraelcev, toliko ljudi. In, tukaj lahko povem, da so zgodbe zelo travmatične in da če smo bili v tem delu, zelo blizu enega dogovora glede Gaze, glede Palestine, se je zdaj s tem, ne, ko se je zgodil ta teroristični napad, kar je spodbudil, seveda, naredil Hamas, da smo zdaj spet oddaljeni od tega miru 20-30 let, ki si ga vsi tako želimo, ne, ne samo Bližnji vzhod, ampak cel svet. In tukaj je izziv, zelo velik izziv za Organizacijo združenih narodov, zaradi tega, ker stvar ni preprosta. Ne. Vi vidite, da ta teroristično organizacijo Hamas ima podpornike tudi po Evropi, financirajo jo nekatere druge države na Bližnjem vzhodu in tako naprej. In dokler imamo mi pač na eni strani teroriste, na drugi strani demokratično urejeno državo, ta dialog ne more biti spostavljen, da bi lahko prišli do miru, kar pa je končen cilj. Ne? Vodja poslanske skupine Levice Matej Tašner Vatovec je ob napadih na Izrael vlado naslovil pobudo, v kateri je vlado pozval naj preuči možnost za vzpostavitev sistema nadzora in prepovedi izraelskega blaga, proizvedenega na okupiranih palestinskih ozemljih, aktivno pristopi k kampanji za obsodbo Izraela, vključno z uvedbo sankcij in prične s postopki za priznanje Palestine kot neodvisne in samostojne države. Vas preseneča ta drža? To, kar počne Levica, je provokacija. In tega, kar počne Levica, nihče ne razume v demokratičnem svetu, se pravi, da ti v trenutku, ko neka v bistvu organizacija znotraj določene enklave ali pa, se pravi, v tem primeru Gaze, naredi turistični napad, tem daš nagrado, ja, se jih bomo mednarodno priznali. Ne. Zdaj, ja, treba je ločiti med ljudmi, palestinci, ne, in samimi teroristi. Absolutno ljudje, prebivalci ali Palestine, Zahodnega brega ali Gaze, seveda niso nič krivi, da so strani teroristične organizacije dobesedno tudi sami ugrabljeni.
Ne? Ampak ta trenutek, vse, kar počne levica z mednarodnim tudi priznanjem Palestine, je provokacija, je neprimirno, ki ima lahko seveda, ja, določene posledice tudi za ugled Slovenije v mednarodni skupnosti. Jaz mislim, da to ni prav, ne? Da se bi mogla levica v tem primeru vseh stvari vzdržati, kajti ve se, kdo se brani, v tem primeru Izrael, in ve se, kdo je v bistvu izvedel napad. V tem primeru seveda Hamas strani Gaze. V Zboru za republiko so zapisali, da za skrbljenostjo spremljajo odnos slovenske uradne politike do Izraela in njegovih operacij, ki so sledile Hamasovemu terorističnemu napadu izvedenemu 7. oktobra letos, pišejo, opažamo namreč, da se v odnosu do Izraela in Palestincev obnavlja tista politična drža, ki je bila značilna za obdobje hladne vojne in čas socialistične Jugoslavije. Za razumevanje tega obdobja se je potrebno uzreti v obdobje nastajanja judovske države po drugi svetovni vojni, so zapisali v Zboru za republiko. Delite to mnenje? Pravim, ne samo dogodki po drugi svetovni vojni, povezavi nastanka se pravi države Izrael, treba imeti v oziru tudi celotno zgodbo tudi pred letom 1947, ne samo holokaust, ampak tudi prizadevanja določenih frakcij znotraj Izraela za izraelsko državo, se pravi pred holokaustom, pred preganjanjem judov na ozemlju Evrope in potem lahko potegnemo končno črto. Moje mnenje je, da moramo priti do sožitja med Izraelom in Palestino na različne načine. Blizu tega smo bili leta 1993 po sporazumu v Oslu, kar je v bistvu Palestina sama zavrnila. Ne? Zaradi tega, ker ideja same, ali pa ideja določenih skupin znotraj Palestine, ne? Je tako od reke pa do morja, se pravi od reke Jordan pa do Sredozemskega morja, bo Palestina. Ne? Oni, te skupine, ki so zelo močne, v mesti spuščajo Izrael, ne? Se pravi, kam pa ne gre potem država Izrael. Se pravi, to v nasprotju z resolucijo Združenih narodov 181, ne? Iz leta 1947, 1948, ki ravno o tem govori, se pravi, na tem ozemlju, točno razmejeno ozemlje Izrael-Palestina in v bistvu, se pravi, from the river to the sea, Palestine will be, so, mislim, to ni v skladu s tem, kar bi si lahko prizadevali za mira. Ne? Torej, ja, jaz delim sam mnenja, ki so prispevek k temu, da pridemo do dialoga, do miru. Še enkrat pa povem, ker je to zelo pomembno, če ne obsodimo terorističnih dejanj, ki jih izvaja Hamas, ki je zelo podobna organizacija ISIS-u, potem se bo to samo ponavljalo. Ne? Izrael ima pravico, da se brani, seveda v skladu s humanitarnim pravom. Tukaj se strinjam s to izjavo popolnoma, v skladu s humanitarnim pravom, da čim manj žrtev, oziroma da ni žrtev pri civilnem prebivalstvu, da otroci ne trpijo, da niso poškodovane šole, šolski objekti. Je pa res potrebno razumeti to, da Hamas v bistvu izrablja lastne ljudi, zaradi tega, da se potem prikazuje recimo takšne drugačne slike. Se pravi, Hamas je v bistvu ugrabil tudi prebivalke in prebivalce Gaze v tem primeru. Gospod Vrtovec, svet se je v tem primeru razdelil na dvoje, arabski oziroma muslimanski svet s Hamasom in demokratičen nekako z Izraelom. Pa je sploh mogoče tako groba ločitev in pa hkrati vidimo tudi krepitev skrajnih sil po Evropi, ki podpirajo terorizem Hamasa. Vas to skrbi in tudi kako je Slovenija pripravljena po vaše na to vrstno grožnjo? Ne, mene skrbijo vse skrajnosti, ki se pojavljajo v kakšen koli obliki. Ja, seveda zlasti v Evropi, v zahodni demokraciji, zaradi tega, ker je to tisto največ, ki oblikuje naš vrednotni način življenja. In te skrajne oblike, fundamentalne, tudi recimo v Evropi, pač je tista res, ja, tudi grožnja za nacionalno varnost. Absolutno, tudi za Slovenijo. In zaradi tega se tudi vlada oziroma obveščevalne službe in tako naprej odločili dvigniti stopnjo ogroženosti tudi v Sloveniji. Ne? Tukaj so bili neki dejanski podatki, s katerimi se je operiralo in bomo morali veliko več vlage tudi v kibernetsko, nacionalno varnost na vseh področjih. Le še mogoče pogled v Izrael, ko ste se srečali s kolegi poslanci iz Izraela, katere so največje bojazni? Ja, največje bojazni so to, da se to vrstne stvari lahko ponovijo. Se pravi, ta teroristični napad, ki se je zgodil, je za njih bil prvi tovrsten po recimo res mnogih letih in problem je, da jih je strah. Ne? Ali se to lahko zdaj ponavlja v nedogled, zaradi tega so pripravljeni vlagati še več v varnost
in ljudi je strah, so pa tukaj, izraelska politika odločna, se pravi, tej teroristični organizaciji, v tem primeru Hamasu, narediti konec. In tukaj so odločeni. Kar se pa tiče ljudi, a veste, mi smo vstopili v vas, v kibuc, Beri, to je samo okrog 3 ali 5 kilometrov oddaljeno od Gaze, slišiš poke, obstreljevanja in tako naprej. In kaj vidiš to vas, ki je cela požgana, kri po tleh, še enkrat, name je pač zelo me je prizadelo otroški vrtec, ko ne prizaneseš niti otrokom, potem se vprašaš, ali gre to res ljudi in koliko daleč so v bistvu te ljudje, Hamas, pripravljeni za dosego določenih ciljev. Jaz trdim, da te ljudje, da organizacija Hamas ne gre za, da gre v bistvu tukaj za res ideologijo, ne gre za vero, ne predstavljajo islama, naprimer, po mojem trdnem prepričanju, ki to ni, ampak pri takšnih dejanjih gre za neko drugo ideologijo, ki ne spada v demokratično ureditve, ali pa je vse obsodbe vredna. No? Zaradi tega je pač tukaj treba imeti v obziru te okoliščine, ki so se zgodile in tudi to obrambo Izraela in to, da Izrael vse to, kar počne, da pa naredi v skladu s humanitarnim pravom, to pa tudi prav, kar mora Evropa zahtevati. Je pa zanimivo, da je precej mrtvih tudi na palestinski strani v Gazi. Vidimo številne mrtve otroke, prav tako jih po svoje tudi kdaj pa kdaj Hamas uporablja za živi zid. Kako to končati? Lejte, drugače kot da se konča s financiranjem Hamasa, ne bo šlo in za normalno in boljše življenje palestincev in na Zahodnem bregu in v Gazi bi bile ključne dve stvari. Prvič, izobraževalni sistem, ne? Ga opolnomočiti, da ga vzpostaviti in tudi jim pomagati. In drugič, ekonomija. Da bojo ljudje imeli delovna mesta in da bojo pač imeli kakšne tovarne proizvodne in od tega tudi živeli. Problemi in podatki, s katerimi smo bili soočeni, so pa takšni, da recimo ogromno denarja za izobraževalni sistem v sami Gazi, ki ga pošljamo tudi iz Evropske unije dol, ne konča v rokah šolskih institucij, ampak žal za teroriste, no? Za samo oblast, za sam Hamas. Imamo na Zahodnem bregu številne druge primere, boljše, ko same nevladne organizacije se borijo za to, da bi boljše živeli. Imamo pa Gazo, ki je res velik, velik problem in tam trpijo za res ljudje. Tudi zdaj vidimo mrtve otroke, to mene je zelo prizadane. No? Ljudi, ki trpijo, vse to zaradi vodstva, ki ga imajo in ki je to ta strip dobesedno v Gazu. In ki vodstva ni tam, ki vodstvo je drugje in iz ljudstva. Samo vodstvo ne živi v Gazi, seveda, ne? Ker tam je beda prevelika, da bi bili tam. Ja. Gospod Jernej Vrtovec, ker ste tudi poslanec Nove Slovenije, se bova dotaknila še nekaj aktualnih tem, precej se jih je nabralo v slovenski politiki. Videli smo priznanje zakritega podjetnika v kamero, da je preko Roka Snežiča skušal podkupiti Dars, da bi dobil posel, domnevno za avtovleko. Je po vašem poznavanju razmer v Darsu in primerljivih službah ter državnih organih, kjer se odloča o velikih razpisih podkupovanja za pridobitev posla, to običajna praksa? Ne, pa se pogledajte, v tem primeru, dotičen primeru za Dars se je ugotovilo zlasti ena stvar, ne? Vesel sem, da se je razkrilo, kako poteka ponekod, ne, obljuba, da bo nekdo zrihtel posel, ne, nekomu, ta mu plača za to obljubo, ampak v tem primeru, ko je, spravi, XY zakrit žvižgač, dal denar Roku Snežiču in da mu bo ta uredil posel na Darsu, se to ni uresničilo. Torej, uprava Darsa je nekaj naredila prav, ne, se pravi, ne glede na podkupnine, ki potekajo, se uprava Darsa odločila strokovno na podlagi drugih argumentov. Ne bi tukaj ne obsojil upravo Darsa. Čestite te treba upravi Darsa za to, ker je rekla ne, naredili mu to, kar je prav. Ne glede na to, da je na nekem drugem nivoju nekdo pobasil denar. Ne? Če pa je to nekje običajna praksa za dobivanje posel, to kaznivo dejanje, ki ga je treba preganjati. In sam sem se v eno mer za to prizadeval kot minister na težki funkciji, ki se odvijajo gradbeni projekti, investicije v višini več milijard evrov, ne? Ne veš vsega, kaj se ti zgodi, ne vem, pri najnižjem uradniku, ali pa ne vem kje, ker je to nemogoče,
ampak zase pa lahko vem, da treba to vrstne stvari preganjati, da so kazniva in da tudi v tičnem primeru pričakujem od pristojnih organov in institucij, da v skladu z zakonodajo naredijo in izvedejo vse postopke. V nekateri v to zgodbo preko vašega predstavnika, nekdanjega predstavnika stranke Valentina Hajdinjaka vlečejo Novo Slovenijo, analitik Samo Uhan je za Siol denimo komentiral. Kar zadeva afero z Darsom, Uhan meni, da smo priče domnevno največjemu korupcijskemu škandalu po zadevi Patria, ki bo zelo verjetno vplival na razmišljanja o mogočih rekonstrukcijah vlade v prihodnje, na katere so namigovali nekateri iz opozicijskih vrst. Glede na globoko upletenost Nove Slovenije v škandal je po njegovih besedah nemogoče pričakovati, da bi se stranka s kompromitiranim vodstvom lahko znašla v kakršnikoli koalicijski kombinaciji. To zelo verjetno napoveduje burno dogajanje v NSI. Kako komentirate to izjavo? Da najprej Roka Snežiča ga lahko dajajo kamorkoli, samo ne v Novo Slovenijo, ker jaz ne poznam nobenega, ki bi imel, spravi, kar se vodstva tiče, ki bi imel spravi stik z njim. Ne? Lahko rečem, da Nova Slovenija je vedno politična stranka, ki se trudila delati, se pravi, po načelih elementarne poštenosti, pravičnosti, absolutno, in drugič, tretjič, glede izjave sama Uhana, ne, ne s to ničemer, kar se je zgodilo na Darsu, ne obremenjuje. Dokler se ne zgodi preiskava, policija, tožilstvo, komisija za preprečevanje korupcije, je pač vsakdo nedolžen. Če pa ima kdo kakšnekoli obremenilne dokaze, ne pride z njimi na dan, da čim prej razčistimo, zakaj se gre. Kot sem uvodoma dejal, v tem primeru, ko je nekdo basil denar v žep, je v bistvu uprava Darsa kontra odločila, ne? Prava Darsa bi mogla biti nagrajena, zaradi tega, ker ne glede na nižjem nivoju podkupovanja, ki so se zgodila, prava Darsa temu ni nasedla. Torej, jaz ne vem, v kakšni korupciji je govoril gospod Samo Uhan v tem primeru, ne? Ampak ne moram se kar tako zmišljevati v dotičnem primeru. Glede vstopa Nove Slovenije v koalicijo, pa sprosim, da pa si želiti koalicijo v tako vlado. Mislim, to, kar gledamo te dni, ni podobno več vladi. No? Tako da, glede Nove Slovenije bo vedno si prezadevala v koaliciji ali v opoziciji za boljšo Slovenijo. Predlagamo različne zakonodajne in druge predloge imamo. Če so te predlogi tudi iz strani koalicije upoštevani, smo toliko bolj veseli, žal pa se to ne dogaja glih pogosto. V tej zgodbi se je našla vaša nekdanja sodelavka na ministrstvo, ko ste bili minister, Julija Humar, ali je poklicala Dars in priporočila Roka Snežiča, če da po čigavem naročilo? Po nobenem. Tukaj smo to razčistili že takrat, ko se je to zgodilo, ampak kot ste videli, en telefonski klic ni naredil nobenega koruptivnega dejanja. Ampak takrat, ta stvar je stara 2 leti pa pol recimo in takrat smo s predsednikom prave Darsa se tudi slišala in sem rekel, ne, to pač ni moje naročilo in to je to in se je stvar zelo hitro zaključila brez nobenega epiloga, ker ni bil v bistvu potreben. Ker na koncu korupcije ni bilo, oziroma korupcija je bila na nekem nivoju med žvižgač, med njenim podjetnikom pa dotičnim podjetnikom, ki je obljubljal dogovoren posel, ki se pa potem ni zgodil. Ne? To je vse. Poznate Roka Snežiča, ste se z njim kdaj srečali? Nikoli. Ne poznam ga, razen iz medijev. Menite, da ima Rok Snežič vpliv, da odpira vrata v državna podjetja, ko se hvali z jumbo plakati? Mislim, da je šlo tisti jumbo plakati, da so šli za provokacijo, nič drugega in da dvomim, da ima vpliv. Zakaj pa menite, da je bila Nova Slovenija potegnjena prav v tem trenutku v to afero? Zaradi tega, ker je v tem primeru to ustrezalo mnogim. Po mojem so tukaj 3 ključne razloge, tudi kakšnim našim sestrskim strankam se je všeč, da je Nova Slovenija v zgodbi. Drugič, da se onemogoči ravno to, kar je govoril Samo Uhan, da bi Nova Slovenija lahko bila morebitna koalicijska partnerica. Ne? Čeprav zato na podlagi delovanja vlade ni nobene osnove. In tretjič, obstaja določene silnice, pač kdo, ja, pred morebitnim tudi preoblikovanjem ali pa širšo rekonstrukcijo vlado, zakaj oslabiti Novo Slovenijo. In ob tem moje jasno sporočilo je, ne, da Nove Slovenije se na takšen način ali pa vodstva med sabo ne da skregati, ne, in da imam jaz tukaj popolnoma mirno in čisto vest, glede vsega delovanja za nazaj, ko sem bil minister. Ne. Moja dejanja, oziroma to, kar sem jaz naredil, si lahko ljudje pogledajo na terenu, ceste, železnice in ostalo,
in se globoko distanciram od vse te afere, ki se je zgodila in je bila v bistvu ustvarjena, prepeljana, zlasti kar se tiče Roka Snežiča, tukaj noter sem bil omenjen, ne, katega človeka ne poznam, nikoli ga nisem videl, nikoli se z njim nisem srečal, glede ostalih stvari pa je v bistvu že tudi vodstvo Darsa vse pojasnilo. Ustavljava še se pri pričanju Tatjane Bobner in gospoda Lindava pred preiskovalno komisijo. Precej zanimivo jo je bilo poslušati, komu verjamete, Nima ali Robertu Golobu, ki pravi, da gre za natolcevanja in laži. Glejte, mene me moti tukaj ta retorika, ki se spostavlja tudi, kako z nekom počistiti, očistiti. Vsi smo ljudje, no? Dajmo se v demokratični državi obnašati drugače, kako z nekom, ki drugače misli ali pa drugače dela, ne, počne. Če nekdo delo kaj narobe, ne glede na to, kateri vladi, je prav, če zdaj na poziciji, pač ne glede na to, da gre za Roberta Goloba ali za Amer, za koga drugega, da tega človeka zamenja. Enako velja za policijo, smo se tukaj nejasni. Ne gre za, ne morem jaz odločiti, ko mu je tukaj ne verjamem, zaradi tega, ker podatkov nimam dovolj, da bi lahko s tem operiral, je pa sila nenavadno, bilo v tem obdobju sama komunikacija predsednika vlade, samo početje predsednika vlade, ta zaostrena retorika, je pa policija absolutno poligon različnih interesnih sfer, interes po obvladovanju policije je bil venomer v zgodovini Slovenije zelo prisoten. In tukaj, imamo si čistega vina, tako je tudi v tej vladi, ali pa pod to vlado, ali pa na sami levici, ne, tera struktura ima lahko večji vpliv na oblikovanje policije, NPU-a in tako dalje. Jaz verjamem v strokovnost ljudi, ki delajo v policiji, njihova znanja, imamo vrhunske strokovnjake in pri tem bodimo pri strokovnjakih, ne pa kdo je pripadnik ali kdo je komu všeč, kdo pa komu ni všeč. Jaz želim, da pride ta stvar do samega epiloga, če je slučajno bil predsednik vlade na kakšen koli način v preteklosti, da se dokaže, da bo obremenjen, da je vplival na delo policije, na postavljanje kadrov, na nižjih nivojih, potem je tukaj logična poteza, ki mora narediti, ne, in to je se ve kaj. Menite, da lahko Robert Golob preživi to afero? Odvisno od tega, kaj se bo še vse ugotovilo. Ne, ne želim producirati, tudi v okviru Komisije za nadzor obveščevalnih služb smo na to temo imeli sejo. Dejansko je prišlo do nekih, ja, sedaj se je bil ta sklep tudi javno objavljen. Potrebno je bilo, da se ta datum samih aretacij ruskih vohunov pač predstavil znotraj časovnega okvira, ki je bil na razpolago. To je tudi vse. Se bo pa še naprej, po mojem, ta zgodba odvijela še kar dolgo. Se bo, po mojem mnenju, preigravalo različne scenarije. Se je seveda interesu, kdo lahko obvladuje policijo. Velika je zgodba v napram opoziciji, vidim in ocenjujem, da se to dogaja zaradi razmer v sami koaliciji oziroma na levici. No. Niti ne toliko v sami koaliciji, ampak ja, na levici, širši spekter, lahko ima večji vpliv na policijo. Kako pa komentirate dogajanje v koaliciji, pa tudi v Svobodi, precej pestro je, smo videli v tem tednu, da torej s kom se ne strinjajo, ga preprosto izločijo iz stranke? Ma, jaz posameznih stranki in ustroja znotraj stranke, v tem primeru jaz ste rekli v Svobodi, ne želim komentirati, pač imajo takšen način delovanja. V Novi Sloveniji smo bolj demokratični, no? Sprejemamo različna mnenja, prisluhšamo drugmu. Kar se pa tiče ostalih strank, smo po mojem mnenju pred resnimi petresi, zlasti zaradi rekonstrukcije vlade, torej mislim, da iz v zgodovini največ resorjev. Bomo šli na bistveno manj. Ne, bomo šli na 12, optimalno je 7, ba je, ne, bojda, ne, ampak šli bomo na 12, čeprav smo imeli na to temo referendum. Tako je, ne, ogromno je zmede, no, v tej vladi. Danes je to obljubljeno, čez dva dni se ta obljuba spremeni, danes rečemo, da je 10 milijard evrov škodene za poplave, zdaj 3, ne, bilo je že 500 milijonov na začetku, pravi, ogromen je zmene pri samem delovanju vlade. In jaz, ja, verjamem, koalicijski partner tukaj ne je voljni, zakaj se to dogaja, razumem, zaradi tega, ker ni kurza.
Pravi, kaj so tisti naši goli? Od sedmih reform, ki so bile obljubljene, nismo niti prijeni. Nič nismo končali. Kar se je obljubljeno, nič nismo končali, ljudje so zaradi tega seveda razočarani. Zmanjka te stabilnosti. No? Tako da ne bomo se opredeljali, kaj bo sledilo, ali bo koalicija razpadla. Mislim, da ta večina izvoljenih poslank in poslancev v parlamentu je dovoljšna, zlasti zaradi vladajoče koalicije, da tem mandatu vrati čez nos ne bo predčasnih volitev. Mogoče bo prišlo do rekonstrukcij, zamenjav, zaradi tega, ker pač bi prišlo do takšnih odločitev. Je pa dejstvo, da podpora vladi pada, silno pada, in prihajamo v bistvu iz enega poraza v drug poraz, tudi mednarodne okoliščine ne, niso najboljše, da bi se lahko igrali in imeli te politične igre znotraj vlade. Potrebujemo to stabilno vlado zaradi mednarodnih okoliščin, izzivov, pa tudi ne, gospodarskega ohlajanja, kateremu smo priča. Pravi, gospodarstvo ne potrebuje teh političnih igric znotraj same levice. Če pride do Golobovega padca in tehnične vlade, je Nova Slovenija morebiten koalicijski partner za to vrstno obliko sodelovanja države oziroma vodenja? Ja, mislim, kdo bi to bil, ne? Pa kakšna bi bila vlada? Ali menite, da je sploh lahko nekdo legitimen predsednik vlade, če ni bil izvoljen na volitvah? Eto, v tujini se je to že zgodilo, ne? Recimo, imeli smo različne vlade, tehnične vlade, zlasti v obdobju krize, v Italiji, naprimer, ne, ko je prišlo do tehničnega mandatarja in je stvari dobro potem izpeljal naprej. Ne. Zdaj, v Sloveniji je to malo težje zaradi samega volilnega sistema, kako temu človeku potem zaupati. Ne. To niso poslanci, ki so pod njim pod njegovo kontrolo, ali ima ta človek nekega strica v ozadju, ki vpliva na njega. Ne. Glede sodelovanja v Novi Sloveniji v taki vladi, mi smo pripravljeni tej državi pomagati, ne. Ampak ne moreš pa pomagati za vsako ceno. Tukaj moraš gledati tudi na to, ne, na deljenje vrednot in tako dalje. V enih pogledih se težko strinjamo z določenimi ukrepi, ki jih vlada sprejema res na temo gospodarstva, zdravstva. To ne zelo boli, zaradi tega, ker se ljudem dejansko jemlje denar iz žepov. No. V drugih določenih stvarih, ja, ne, je se bi dalo. Jaz mislim, da je zlasti potrebno se poenotiti v tej državi. Imeti vizijo 2034. Se poenoti v tej državi, kaj je v naših pet ključnih točk in to zagrabi celotna slovenska politika. Brez preigravanj. Ne, ne glede na koalicijo opozicije. Nova Slovenija je recimo tista stranka, ki je pripravljena vizavi tem izzivom tudi postopati in iti v vlado, ki ima to pred sabo. Ampak ne možeš pa iti v vlado vsako ceno, zlasti ne, če je vse razsuto, kot se zdaj ta trenutek zdi. Razsuto je tudi v Slovenski vojski, videli smo razpis za resničnostni šov v vrednosti 2 milijonov evrov, pa vas tukaj sprašujem kot nekdanjega ministra, tudi vaš kolega, predsednik Nove Slovenije, takrat bil obrambni minister. Kaj bi mu porekli takrat, če bi prišel s to idejo na plano? Ja, rekel bi, da pet pa umaknem ta predlog. Ne? To so tiste stvari, ki jih ljudje zelo dobro razumejo. Ne? Kot kaže Marjan Šarec, tega ni razumel, namesto, da je bi prišel z odgovori na sejo komisije za nadzor javnih financ, prišel se tja zabavati. Ampak glej ga, glej, ne, tudi Marjan Šarec ugotovil, da ta zgodba ne bo šla čez. In da bo po vsej verjetnosti bi pristojne institucije in vse ostali organi ugotovili tukaj si velike nepravilnosti in porabo, nesmotrno porabo davkoplačevalskega denarja. Zaradi tega je sprejel odločitev, da se ta razpis, oziroma da se odločitev razveljavi. Ne. Ampak ni žalostno, da mora priti do javne razprave, da nekdo pride do spoznanja, da to pa res ni dobro? Ja, to je žalostno. Še dobro, da imamo mi komisijo za nadzor javnih financ, da smo to predočili javnosti. Ob sklepu, gospod Jernej Vrtovec, le še pred nami je tako pestra jesen, zima, potem pa že pogledujemo proti pomladi. Ali boste kandidirali za evropskega poslanca? Sem evidentiran kandidat, kakšen bo pa sestava liste, to bo odločitev sveda izvršilnega odbora stranke, na to sveta stranke, spravi organov, ki to sprejemamo. Če me bo stranka recimo potrebovala, ne, ja, lahko grem na listo, lahko pa rečem, da se jaz v domači politiki zelo dobro počutim. Se zelo dobro počutite, imate ambicijo postati kdaj predsednik Nove Slovenije? Jaz imam ambicije politične, zaenkrat pa teh ambicij nimam, zaradi tega, ker
ocenjujem, da predsednik stranke vodi stranko, Matej Tonin vodi stranko dobro, da se trudi in da tudi stranki, če pogledate mnenjske raziskave, gre v redu. Tudi smo tista tečna, ampak konstruktivna opozicija, kar dokazujemo zdaj delom, tudi zaradi tega, ker smo takšni. V tem času dobivamo tudi afere, ki nam jih ustvarjajo. Ne? Ampak glede Nove Slovenije, po tej poti moramo res iti naprej, ker nam gre dobro. Z Matejem dobro sodelujeva in na evropskih volitvah moramo doseči spravi cilj izboljšati rezultat od zadnjih evropskih volitev, evropskega poslanca, zagotovo, in potem tudi v teh zahtevnih časih pomagati Evropi. Tudi Evropa je v krizi, evropske institucije pomagati k boljšem delovanju. Gospod Jernej Vrtovec, kako naj Nova Slovenija prebije magično mejo 10%? Se jo bo prebila. S poštenim načinom dela, s to usmerjenostjo in mirnostjo, ki jo imamo, sem prepričan, da bodo tudi volilke in volilci ugotovili, da je priložnost za Novo Slovenijo. Če bo pri tem potrebno narediti nov politični produkt, bomo tako ocenili, ne, mogoče združevanje različnih sil, ne samo političnih, na desnem političnem polu, ki imajo zato nek različna razumevanja družbene situacije. Če bo to potrebno narediti, potem bi bilo za dobro slovenske desne sredine, da ima 2026 vlado, bomo tudi to naredili. Pravi, govorimo lahko o novem političnem produktu, ki ga lahko ponudimo. Se že s kom pogovarjate? Ne, pa se to je samo kot ideja, ker če se štemo ena plus ena, plus ena, ne, ta trenutek mi ne moramo priti na slovenski desni sredini do 51% na volitvah ali pa 46 poslancev v državnem zboru. Ne, recimo, SDS ne more dobiti 41 mandatov kot Svoboda, ne? Kar smo videli, in da bi lahko sestavili vlado. In po stoječih raziskavah javnega mnenja nas je premalo. Torej, potrebujemo še kaj več, da nas bo ratalo dovolj. In jaz mislim, ta nov politični produkt je lahko potem kasnej, lahko nosilna zgodba slovenske desne sredine. Upam, da vam bo uspelo. Iskrena hvala za obisk v našem studiju, gospod Jernej Vrtovec. Najlepša hvala, hvala za povabilo in vse dobro gledalkam in gledalcem. To je bilo vse, spoštovane gledalke in gledalci, v današnji vroči temi. Če ste jo zamudili, jo poiščite na našem YouTube kanalu ali pa na 3x2.domovina.je. Lahko pa seveda najdete zapis tudi v tedniku Domovina. Če nam še niste naročeni, pa le naročite se in tako podprite neodvisno novinarstvo. Želim vam vse dobro.